Dobro jutro, dobro dan, dobrodošli, dragi prijatelji, na današnjem pogovoru, kjer bomo za spremembo napram ostalim dogodkom malenkost pošpejali še v določene citate, ki niso bili izgovorjeni strani tistih, ki morda neposredno prihajajo se strani vedske kulture, ampak bomo danes v obzir vzeli še nekoga, za katerega niti, verjamem, ne vemo ali pa zaradi površnega razumevanja življenje pa modrosti ne dojamemo, da vsi velikani človeštva prihajajo dejansko iz ene kulture. To je kultura, ki človeka uči reda, miro, dobrote, zadovoljstva in zato bi rad danes par citatov tudi v čas tega, da smo ravno v obdobju, kjer praznujemo eni bolj, eni manj, eni bolj primerno, eni manj primerno dan pojavitve Gospoda Jezusa Kristusa, prebral in pa kratko komentiral par citatov, ki sem jih našel na eni precej bogati spletni strani. Če boste imeli vmes za dodati, za komentirati kakšno izmed vaših, kakšnega izmed vaših zapisov, če imate kaj misli njegovih zapisanih, prosto dodajte zraven v komentarje, predno pa začnemo, bomo pa eno kratko pesem zapeli. Namo Višnu padaya, Krishna prastaya bhutale, Srimate bhakti vedanta, Swami niti namine. Namaste Saraswate deve, Gauravani pracharine, Nirvishesha Shunyavadi Paschatya Deshatarine Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Shri Vasadi Gaura Bhaktavrinda Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shri Vasadi Gaura Bhaktavrinda Dobro jutro, dobro dan, dobrodošli še enkrat tisti, ki ste se malenkost kasneje pridružili. Danes bi rad govoril v čast nekomu, verjamem, ki je ena izmed prvih naših vez v smeri tega, da smo začeli malenkost preučevati življenje ali pa da smo bili v dobrih rokah v mladih letih. Jaz sem bil v mlajših letih zelo velik za eno krasno skupino ljudi, ki se jim reče Salezijanci. En center imajo v Sevnici, enega imajo v Boštanju. Pogosto še danes predavam v Salezijanskem centru v Celju. In ena izmed karakteristik Salezijancev je povezana tudi z Jezusom v obliki tega, da so izrazito ljubeznivi, vsaj osebe, katere sem jaz srečom spoznal, da zelo veliko podarka dajajo na dobroto, na dajanje, na igro, na sproščenost, na srčnost, na smeh. In danes bi rad govoril pa o povezavi s tem. Par kratkih misli sem si izpisal oziroma sem jih našel na internetu, ki na kratek in pa tak bogat način povzamejo določena učenja Gospoda Jezusa Kristusa. Jaz verjamem, da danes velik stvari precej nezadostno razumemo, še bolj nezadostno, kot jih razumemo, jih praviloma prakticiramo. Hkrati sem pa prepričan tudi v to, da so velikani človeštva nam hoteli preprosto dati določena znanja, da ne bomo rabili si komplicirati življenj po nepotrebnem. Pred dnevi je en izmed velikanov tudi odšel, to je Desmond Tutu, čez par dni bomo njegove citate na kratkom preleteli. Evo, v komentarje je zapisala Ines, pravi, ljubi grešnika, sovraži greh. Ja, to je lahko še eden izmed citatov, s katerim lahko začnemo. En izmed drugih citatov podobnih s tem je, da je tisti, ki je čist, ki ima nobene umazanije, naj prvi vrže
kamen, ampak da nam preveč govori na pamet, bom šel kar direktno po citatih, ker je bolj nazihar takole. Prva misel pravi, do not let your hearts be troubled, trust in God, trust also in me. Jezus pravi, ne pustiti, da bodo vaša srca zaskrbljena, ogrožena, troubled, angliško. Zdaj, vedno najboljš iz originala prevajati, ne, jaz hebrejsko ne znam, še angliško znam bolj slabo. In pravi tukaj, ne pusti, da te skrbi napadejo, da postaneš zaprepaden, nervozen, prestrašen, zaupi prav Bogu, zaupi življenju, zaupi naravi, zaupi vesolju, gre za isto instanco, ne se dati tukaj zmotiti, vesel sem, da večina vas, ki te lekcije posluša, dolg že ni bilo nobenega, ki bi prišel resnično klatiti gor kakšne v komentarje, zato rekli, ne klicati hudiča, nič ne kličem hudiča, ampak sem hvaležen, da je na en tak srčen ljubezniv način, tudi večina vas je iz različnih kultur, oziroma smo iz različnih okolij, da gremo v smeri tega, da iščemo esenco. In prav ne se bati preveč, ampak vidite, tukaj v komentarju tudi zapiše Jezus, zaupite Bogu, pravi, zaupite tudi men. To je lahko ena izmed posrednih dokazov tega, da Jezus verjame ni nikoli govoril, da je on Bog, kar je včasih ena taka površna interpretacija prišla ven, da je Jezus Bog. On je rekel vedno, da je on, se pravi, zelo drag sin gospoda, da pa ni on Bog osebno. Je pa rečeno tudi v vedskih spisih, da je naša naloga, da vse tiste, še posebej tiste, ki nas kvalitetnih, recimo duhovnega učitelja, kakršne je Jezus v krščanstvo in učitelj vseh nas, verjamem, učitelj zahodnjakov, učitelj mleč, bi lahko rekli v terminologiji sanskrita, učitelj javan, učitelj tistih, ki smo rastli izven neke zrele napredne civilizacije in pravi, da je treba z njim delati isto kot z Bogom. Zato rekli, čaki, malo to lahko nekateri izkoriščajo, to pomeni, da zdaj, zakaj se to reči? Jaz sem šele dan zdojel, leta, jaz sem bil že pred parimi leti posvečen, iniciran, to pomeni, da sem se precej resno, vsaj v besedah, zavezal k tem, da bi določene stvari prakticiral, sledil, živel, delil tudi naprej. Ampak sem opazil, da glede marsi časa, še precej zadržko se zadržujem v podobi tega, da priporočil v literaturi tak mal preveč ljubiteljsko verjamem, da jih smatram. Ampak premal zares konkretno, direktno, za voljo tega, da bi lahko bil deležen res kvalitetnih, ali pa še bolj kvalitetnih izkušenj, spoznanj, doživeti. In pa povezave na vseh nivojih dobre. Zato, ja, jaz tudi verjamem, da je gospod Jezus to, kar je učil, izrazito univerzalne učenje. Jaz zanj sem tudi, s kom sem govoril z Matejem in še s parimi, pravijo, da še posebej, odkar so tudi začeli drugo literaturo brati, še precej boljše razumejo učenja tega, kar je dejansko želel Jezus povedati. In pravi, zaupite men, zaupite gospodu, zaupite men. To pravi on. Se pravi, naša naloga je v prvi fazi neko usklajeno linijo, neko linijo usklajenih učenj, ki nam prihaja strani svetih spisov, probati zajeti, slediti in pa prakticirati. In včeraj sem poslušal tudi enega izmed učitelj, Blaž, moj ime, Bhagava Dharma, preboj njegovo drugo ime. On pravi, da je velik, da mu je bilo recimo eno od zadev, ki ga je malenkost onemogočala, da bi lahko v polni meri sprejel tudi učenja direktno, pred leti, čeprav jih občudoval in še danes jih pravi krščanstva. Predvsem to, da je onemogočala to, da je kot mož pa žena lahko skupaj tudi funkcionirati, delita znanje, živita misionarsko, vede, učijo modrost, da je, in tudi evo, so določeni izvori, ki učijo, da ne bi celo Jezus tudi bil poročen, zdaj iz tega ne vem, samo menjam, da so in zapisi, ki recimo 4 evangeliji so bili ohranjeni, obstaja pa masa evangelijev, ki niso bili sprejeti za avtentično, zdaj kaj je avtentično, kaj ni, verjamem lahko v največji meri intuicija vseh nas potrdi, praksa, svet tudi, se pravi svet v obliki tega, da ljudje, ki poznajo modrost, ki živijo modrost, lahko vejo, kaj je resnično, kaj ni. In so zapisi, da ne bi zelo veliko potoval tudi po vzhodu, ne se pravi celo po Indiji, ali pa Bharat Varsha je pravi izraz za Indijo, da ne bi tudi on imel, da bi bil, ne bi bil v stiku z budističnimi menihi, z mističnimi učenjaki. In naslednji citat, ki bi se ga rad dotaknil, je: I am the way, the truth and the life.
No one comes to the Father except through me. Jaz sem pot, resnica in življenje. Nihče ne pride do očeta, razen preko mene. Glejte, odnose z Bogom imamo različne. V vedah je opisanih pet nivojev odnosa z njim. Eno je odnos neutralen, v smislu, ok, ti ne motiš mene, jaz ne motim tebe, vse ok. Ne, se pravi, ono, ne posega nihče v nikogar. Ti pustiš njega primer, on pusti tebe primer. Drugo je, da imamo služabniški odnos. Prav, on je gospodar, jaz sem sluga. Gazda, ne, on je veliki, on je strašen, jaz sem mali. Potem tretji odnos, očeta, se pravi oče, sin. Na tak način je spod Jezus dojemo ali pa razume njega. Ali pa to je njegova večna pozicija, bi lahko rekli. Potem četrta, prijateljski odnos z njim, ne, kjer je nekdo prijatelj. Na tak način je sploh sveti Frančišek doživljal gospoda in mu pisal tudi zelo, zelo lepe pesmi. Potem sta pa še dva, ena je materinski, se pravi, celo kot oče lahko ti, kot mama skrbiš za gospoda, zato kak je to mogoče. Berte različno spoh vajšnjsko literaturo, da lahko vidite, kak oni to počnejo. In pa peta, kot ljubimec, kot partner. Ne, na tak način večina nun tudi prakticira duhovnost, da so kot žene gospoda. In pravi, zato rekli tukaj, kak je to, zakaj ti govoriš, zapravo tukaj si prebral, da samo preko njega prideš lahko, ne, ti zdaj praviš, da je pravo pa isto marske vede, Bhakti Tirtha Swami marske vede, Tarsono marske vede, kaj to pomeni? Glejte, če se vprašate, kakšna je bila zavest večina ljudi pred 2000 leti v Evropi, še tisti, ki so, ali pa na Bližnjem shodu, še tisti, ki so preučevali modrost, farizeji, ne, so bili praviloma izrazito fanatični, zanj sem film gledal o špartancih in pravi, da so svečeniki takratni izrazito bili podkupljivi, da so izkoriščali marsikoga za to, da so lahko v nekem udobju v čim večjem živeli. In jaz verjamem, da s tem, kar je Jezus rekel, ni smatral, da ne smeš niti malo v obzir vzeti to, kar prerok Mohamed, kaj je za njim učil, kaj je Četanja Mahaprabhu pred 500 leti prinesel, kaj je Šila Prabhupada prinesel, ampak da je sploh v obdobje, kjer je bil on prisoten na svetu, da preko vikingov si težko prišel do najvišjih spoznanj, preko kšeftarjev italijanskih, tudi verjetno težko do zelo visokih, globokih spoznanj. In je zato rekel, da preko njega prideš. Plus, verjamem, da je tudi ta stvar lahko tako interpretirana, da si ne izmišljati svojih oblik podob Boga, da si ne tega delati. Kar so sploh v časih, kjer jih je on živel, je bilo ogromno nekih totemov, kjer so ljudje častili, slavili, celo darovali pod narekovaj otroke, morili starši, da so jih kao nekim božanstvom njihovim podarjali. In zato verjamem, da je rekel tukaj, draga ekipa, v teh čudnih časih, kjer jih je bil on tukaj, ne drugih poslušati, ampak preko mene prijete gor. Plus, tako kot kamor, kot prideš preko zvez, lahko isto do gospoda prideš preko zveze. In jaz sem zanimivo skušno imel, ko sem začel vedeti pročati, sem tudi sam malo čutil se, kako je to, ne vem, ali prav to, da berem te stvari, ono, iz familije sem, zakramente imam vse, razen onih, ta, ne, od poroke naprej, do preden greš drugam, na drug svet, in nisem vedel, ali je to ok, ali to ni ok, in živel sem takrat v eni hiši, nekje vsaj pol leta, in šele tik preden sem zapustil to hišo, sem opazil, da je na drugi strani te hiše, kjer sem živel, bila čez celo steno, čez cel zid, to je bilo v Kostaniku, v Posavju, freska, verjamem, ena največjih fresk Jezusa. In ne ona nekje, kjer je cel, kjer je recimo, kjer je križen, ampak freska, kjer je srečen, kjer je nasmejan, kjer je zadovoljen, kjer je vesel. In zato verjamem, da ta citat ne pravi, da je on ekskluzivni, nekdo, ki nas vodi naprej, ampak da je še posebej v časih, v katerih je on rastel, praktično v Evropi, ali pa na Bližnjem vzhodu, absolutno popolnoma opolnomočen za ekskluzivni pristop do najvišjih vsebin oziroma do Boga osebno. Da sem pa hkrati tudi pripričan, da če bi se srečali, oziroma če natančno preučujemo učenja velikano človeštva, od preroka Mohameda do Krišne, do Rame, šele prav pade, vidimo dni nobenih protislovi. Vidimo pa samo to, da so različnim krogom določena znanja predajali in da ni nobenih protislovi. Samo eni so lahko povedali več, eni so lahko povedali pa malenkost manj. In naslednja
Naslednji citat. For what shall it profit a man if he gain the whole world and suffer the loss of his soul? Kaj pridobi človek, če dobi cel svet? Izgubi pa svojo dušo. Dobiti svet, pa izgubiti dušo, se pravi, ali, ni stvar nujno izključena. Tukaj v tem citatu verjamem, Jezus misli predvsem to, da kaj ti bo, da boš tukaj na en sorov grob način prišel do obilja pa v bogatstva, hkrati boš pa na račun tega si izrazito težko karmo za kuhu in nekje nekoč drugo fejst po kjepi. Zato nima nič proti, verjamem, ta učenja proti obilju, proti bogatstvu, ampak ne za vsako ceno. In naslednja, and know that I am with you always, yes, to the end of time, in vedi, da sem vedno s teboj, da, do konca časa. Vidite, tukaj se, ena izmed, če človek ta vers razume v praksi, se avtomatsko znebi tesnobe, strahu, ker prav, da večno obstaja. Če obstaja večno on, zakaj tudi ne bi mi večno obstajali? Plus, draga ekipa, različne ustrahovanja do večnega pekla, jaz verjamem, da to so izmišljotine. Večni pekel ne obstaja. Večni pekel ne obstaja. Obstajajo pa lokacije, tako kot imamo na tem svetu tudi peklenske lokacije, od, ne vem, do Sibirije, do kakšnih otočkov v času diktatur, kjer je takšna bolečina pa muka, da se zdi, kot da je večno. In to, da obstaja večni pekel, je verjamem v krščanskih spisih popačeno učenje, zato da se lahko osebe, ki so takrat vladale, da držijo ljudi v šahu. In da jih lahko z lastnimi interpretacijami svetih spisov kontrolirajo, manipulirajo in pa zavajajo. Hkrati pa nekdo, ki res res išče bistvo pa esenco, verjamem se ne bo dal zmediti in bo tudi do nje pršel. Ker verjamem, draga ekipa, kako Bog, on vrednoti, aha, se pravi, če imamo samo tri opcije, oziroma dve opcije, ali večno nebes, ali večno peko, kaj bo s tistimi, ki so nekje vmes? Kaj bo s tistimi, ki ostanejo nekje vmes? Danes sem bral, recimo, en primer raziskav določenih elitnih šol v Ameriki, da eni samo 5% prošen sprejmejo. In pravi, dolgoročno ni bilo velike razlike med tistimi, ki so bili glih sprejeti, pa tistimi, ki so odleteli. Nekako se vsi znajdejo. Poanta tega, da ni toliko važno neke kratkoročni procenti pa diplome, pa to ampak preprosto predvsem nastroji človeka, kam gre. In zakaj sem začel o tem govoriti? Ker isto verjamem, da je na nas, kako se bomo dolgoročno organizirali. Ali bomo večno v peklu živeli, v smislu tega, da narediš kako stvar narobe, pa preprosto cel življenje sebe trgaš, pa matraš, pa trpinčiš. Ali pa veš, da lej, mi se vsi celo večno stočimo. Ali pa predvsem k sebi prihajamo, bi lahko na drug način rekli. In modrost pravi, da ni tega večnega pekla, večnega raja, ampak da je znotraj materialnega sveta. Imaš peklenska okolja, kot imamo peklenska obdobja v tem življenju, ne leto, dve, tri, pride, včasih tekaj stisne. Ne? In isto na večni ravni je Jezus nas večkrat probal prositi. Ne tega, da samo probi tukaj si nagrabiti, pa nakopati čim več bogatstva, pa diplom, pa certifikatov, pa možev, pa žen, ampak preprosto naredi vse, kar lahko narediš in pa vedi, tale citat bi rad pa tukaj dodal, da my kingdom is not of this world. If it were, my servants would fight to prevent my arrest by the Jews. But now my kingdom is from another place. Pravi, moje kraljestvo ni v tem svetu, pravi Jezus. If it were, če bi bil, bi moji sluge bi se borili in preprečili mojo arrest, moje uhičenje hrvaško, slovensko, se prav to, da ga ujamejo, da se ga zaprli strani judov. Moje kraljestvo pravi je nekje druge. In Bhagavad Gita uči, da vsak od nas skladno s tem, koga slaviš, koga častiš, kakšne kvalitete razviješ, kakšen je tvoj večni odnos, večna narava, kvaliteta, tja prideš. Tja prideš in če častiš Jezusa, prideš k njemu in v njegovo kraljestvo. On je rekel tudi, in my father's house there are many mansions. V hiši mojega očeta je več palač. Nekje smo, jaz pa moji prijatelji, nekje so prerok pa njegovi prijatelji, nekje so sveti Frančišek pa njegovi prijatelji, nekje so šlepravpad pa njegovi sledilci prijatelji.
In tudi tukaj verjamem, da ni nobenih protislovij, če človek proba razumeti zadeve takšne, kakršne so. In nič ni mus, ampak probite učenja Jezusa razumeti skozi oči vedske modrosti. To pomeni ne skozi oči pogosto površno interpretiranih, sektaško interpretiranih stavkov, misli, ampak skozi oči določenih znanj, katerih verodostojnost ohranja linija duhovnih učiteljev, ki Jezusa kot guruja sprejmajo. Ne pa kot preprosto, ali kot Boga, ali pa kot človeka, ampak kot guruja. V sanskritu v Vedah je izraz za njega Shaktya Avesha Avatar. Shakti pomeni moč, Avesha, nekdo, ki je opolnomočen polno. Se pravi, kot oseba, ki je ekstra opolnomočena s takšnimi vsebinami. Se pravi, ki imela točno določeno nalogo v svetu. In je tudi napovedan v določenih puranah. Če se prav spomnim, v Bhavishya Purani. In naslednji vers pravi, ne biti zaskrbljen za jutr, do not be anxious about tomorrow, for tomorrow will be anxious for itself. Let the day's own trouble be sufficient for the day. Ne biti zaskrbljen za jutr. Pravi, jutr bojo prišli druge problemi. Naj bodo izzivi določenega dneva dovolj za danes. Vidite, lahko zelo lepo umestimo tudi v New Age učenja, se pravi, bodi v tem trenutku, bodi danes. Ne preveč komplicirati si pa razmišljati o ne vem čem vse, ampak bodi tukaj, kjer si. In vsak dan sprot naredi vse, kar lahko narediš. Naslednji citat. And a new command I give you. Love one another. As I have loved you, so you must love one another. Dajem vam novo zapoved. Ljubite drug drugega. Enako kot sem ljubil jaz vas, morate imeti radi drug drugega. In vidite, Jezus je v eni točki je stopala oprav svojim učencem. Kar je naredil čist primer tega, da sodobni guruji velikrat poskušajo se nad druge postavljati, pa človeka manipulirati, izkoriščati materialno, celo seksualno pogosto. Oni pa dajo neverjetni primer tega, na kak način se vlogo sluga, sluge, oprode, ostalih postaviti. Das, ano das je eno citato, ki pravi, da je naša pozicija takšna, da ne bi probali vladati en drugem, ampak predvsem služiti en drugem. Služiti en drugem pa pomeni na kak način. Vidite, ljudi je treba različno služiti. Jezus je farizeje služil tako, da jim je obraz povejo, da varajo. Da ni tam neki se afnal pa neki presiravo se predorečeno, ampak je direktno povedal, kaj z vami, kako bluzite, kaj zavajate. In je, vidite, v celoti spoštoval to, kar smo tudi včeraj govorili zvečer na teme odnosov, na kak način kot popoln pričar. Jezus bi bil tudi znotraj terminologije sanskrita spoznan kot Uttama, Adhikari pomeni kot popolnoma zavestna oseba Boga. Uttama pomeni nad temo. Uttama. Hkrati je pa deloval tako v svetu, da je se stopil, se reče, en nivo nižji, da čeprav je razumel, da je vse gospodov aranžma. Vidite, tudi da je njegovo križenje bil gospodov aranžma. On bi lahko rekel, to je narobe, to je barabe, to se mi dela. Ampak je se stopil en nivo nižji, na madjama nivo. To pomeni nekdo, ki zna razlikovati, kaj je prav, pa kaj ni prav. Predvsem zato, da lahko drugim tudi malo pokaže, pa skrajša neko karmično pot, ker ne rabimo predolg se enih stvari učiti, če lahko preprosto vidiš, kaj je smiselno, pa kaj ni. In je znal z vsakim pravilno delovati. Vidite, znal je razlikovati med ljudmi, ki so žleht, zapravo bili so nekateri farizeji žleht, pa nekateri rimljani, pa tudi nekateri njegovi so bili. Ampak je do njegovih načrtno se tudi primerno obnašal, ker je bil preprosto tak više aranžma, ker je bila takšna usoda, providence, bi rekli v krščanstvu. Potem znal je nedolžne ločiti, zapravo masa nedolžnih, ki niso bili zobraženi, še pa tisti, ki so bili sobrali knjige, ki so bile prepisane ali pa ki so bile na čud način interpretirane strani farizejev. Potem znal je, enakih on ni imel, oziroma enake, za enakega je prepoznal koga, kdo ve. Ena redkih oseb, ki ga je kot enakega prepoznal Jezus, oziroma celo kot autoriteto. In vedo je pa, se pravi, kje je pa prava moč, kje je pravo znanje, kje je prava esenca, pravi smisel. On je Janeza Krstnika prepoznal kot nekoga, ki mu je. In zato,
Plus, vidite, še en primer. Jezus so nekateri rekli, ne, a je prišel prerok Izija, ne, Izaija, kako mu je ime, ne, nazaj. So že takrat termin reinkarnacije poznali. Številni prvi kristijani, od zgodovinarja Origen in pa še nekateri drugi, so opisovali tudi v literaturi karmo, reinkarnacijo. V Franciji je bil cela, v 13. stoletju, cela skupina izrazito čistih praktikantov krščanstva. Bili so vegetarijanci, niso se opijali, zelo čiste odnose so imeli z drugim, ampak so jih praktično iztrebili. Ne točno, kak se mi je reklo. Praktično iztrebili. Zato, da se je lahko neka klasična doktrina naprej ohranjala. In naslednja. But I say to you, love your enemies and pray for those who persecute you, so that you may be sons of your Father who is in heaven. For he makes his sun rise on the evil and on the good, and sends rain on the just and on the unjust. Rečem pa vam, ljubite vaše sovražnike in molite za tiste, ki vas preganjajo. Sami v praksi pokažu, vi ste sulice v prsih. Je prosil se za tiste, ki so dejansko v veliki nevednosti delali gadosti. So that you may be sons, zato lahko, da postanete, vidite, sinovi, očeta, ki je v nebesih. Pa da bom jasni, molitev, oče naš, ki se v nebesih. Ne pomeni, da je oče naš samo v nebesih. Ne, ni samo tam, ampak je tudi tukaj. Tudi tukaj je. V srcu vsega izmed nas je. Pa vse, kar prežema svet okrog nas, je njegova energija. Absolutno vse. Samo on osebno je prisoten nekje druge, se pravi v Božjem carstvu. To, kar pa tukaj okrog imamo, so pa njegove ločene energije, se reče. Ne, ločena energija. Ki skrbi za to, da se preprosto ne, vse odvija dolgoročno, tako kot se more. Zato rekli, pa kak je, ne, kako se lahko vid odvija, tako kot se more. Draga ekipa, tem smo govorili pred dnevi. Modrost uči, da ta svet, to, kot je evo prej rekel Jezus, da ni to njegovo kraljestvo. To je Durga Dham, je zraz v sanskritu. Ali pa Mrityu Loka. Durga Dham pomeni svet materialne energije, svet zakona karme. Ali pa Mrityu Loka pomeni svet smrti. Ker večinoma ljudje objekujemo, jadikujemo, težimo zaradi smrti, ampak smrt je ugrajena v nastavitve sveta, v kjerem smo. Nam je bilo pa naprošeno večkrat, draga ekipa, tukaj ni vaš dom, ne ga biksat. Preprosto razvijite kvalitete, ne, sledite pot, ki so pred nam velikani začrtali in čem je problem. Zato pravi, for he makes, zato ker on skrbi za to, da sonce vzide in nad zlobne in na dobre in dež pošle in na dobre in na manj dobre. Vidite, in mi bi tudi tukaj se lahko učili neverjetne nevezanosti. Se pravi, Bog osebno skrbi za to in da sonce sije in na dobre in na tiste, ki so moji manj dobri. Dež pride in na ene in na druge. V enem izmed drugih, evo, ta citat se s tem povezuje. If you love those who love you, what credit is that of you? For even sinners love those who love them. And if you do good to those who do good to you, what credit is that to you? For even sinners do the same. Če imaš rad tiste, ki ima radi tebe, kaj je to tazga prav? Tudi grešniki imajo barabe, imajo tiste radi, ki ima radi njih. In če delaš dobro samo tistim, ki dela dobro tebi, pravi, kaj je to tazga? Tudi barabe lopovi dela isto. Tudi pokvarjenci skrbijo za svoje, za bandite, je tak, za mafije. Zato je pa na nas tukaj, da se naučimo, kako primerno delati za ljudmi različnih zavesti, različnih profilov, ampak da vseh ohrani status dobronamernika. Če imate na Facebooku možnost, ne, status na dobronamernik, ne uno, single, complicated, ne, married, well-wisher status, do vseh. Blessed are the merciful, for they will be shown mercy. Blagoslovljeni so usmiljeni, ker bodo bili milost. Kje se milost kaže na razne načine? Milost se kaže v tem, da mi ravnamo z drugimi lepše, kot ravnajo drugi z nami. Kar je včas težko. Res je včas težko. Res težko. Zato kje je tu biti energijo za to? Je literatura dobra, ne, kvalitetna družba. Ne, Klara pravi, da je zelo težko priti ven iz zakona vezanosti, vse men. Lejte, ne moremo prijeti ven iz zakona vezanosti, vam že kar povem. Oseba ne more biti nevezana. To so rezultati ali pa učenja različnih filozofij, ki verjamem ne dajo absolutno dobrega rezultata. Imamo pa samo dve opcije.
Ali smo vezani na materijo, pomeni na denarnico, na, ne vem, na probleme, na preteklost, na mnenje ostalih, na kikljico, na flašo ali pa nekaj sličnega, ali si vezan pa na, ali si pa na Boga vezan. Da si na Boga vezan pomeni, da probaš čim večji meri razmišljati o temu, delovati predano srce, da se spominjaš vedno tega, komu vse pripada. In bolj, kot se na to navežeš, in bolj, kot sam tudi deluješ skladno s tem, avtomatsko je prva dva rezultata znanja prave, da so. So šanti, se pravi mir in pa nevezanost. Pa da bom jasno, Klara, jaz tudi daleč od tega, da mi gre dobro zakon vezanosti. Ampak treniram, zato predavam v tem, da prvi fazi se predavam, da ne bote misliti, kot da zdaj lega tukaj, vsak dan se zbudi, pa imam pamet celi. Jaz predvsem zaradi svojega lastnega napredka ta predavanja izvajam. Reče se, da če govoriš o smiselnih stvarih višjih, daleč najlažja stvar, kako se vred spraviti. Če tega ne počneš, pravi pozabi, ne boš mogel niti uma, niti naš druga kontrolirati svojega. Jezik angažirati v smiselne stvari. Zelo, zelo važno. In pa zakon vezanosti, vse, kar imamo, trenira tako, da uporabljamo za više dobro. Vse. Žena je, to je, se pravi, njegova žena. Jaz sem tukaj, da samo nekdo, ki lahko skrbim za njo. To je to. Zdaj pa, na kakem nivoju pa tukaj, ker od nas, to je pa spet stvar posameznika. Tudi tukaj, vidite, to je včeraj tudi Blaž lepo omenil, prav, da je v Vedah zelo lepo upisano, da za vse nivoje, prav, če ne moreš tega delati, on je dal primer postenja, ne, ni zdaj, da narabi vsak od nas kar takoj najviše nivoje slediti. Se pravi, primer pri nevezanosti. Če ne moreš vsega uporabljati za to, da je popolnoma nevezan, prav, začni s tem, pridobivi si znanje, kar večina vas dela, večina nas. Pridobivamo znanje, poslušamo lekcije, beremo knjige. Prav potem še korak naprej, bavi se z meditacijo, začni meditirati. V meditaciji človek se umirja, vedno bolj čuti intuicijo svoje, znanje se ti razkriva v srcu. Potem naprej začni delati, oziroma del tega, kar imaš, uporabli za, smisel, to je Bhagavad Gita, uporabli za dobre projekte. Prav, ko še to razviješ, boš videl, pa to je dobro, jaz le končno sem začel, fajn se počutim, zadovoljstvo, fajn, zdravje je celo boljš velikrat. Začneš vedno več energije svoje porabljati za to, da vse vežeš ne na svoje lastno zadovoljstvo, ampak da deliš, da kelnariš po svetu, kelnariš za vsem, kar imaš. In vedno bolj kot to lepo počneš, vedno v boljši družbi kot si, vedno čas rabi vsak od nas za to, vedno hitrej, močnej se te prime. Plus, na kaj se človek veže? Na kaj se vežeš? Na užitek, na srečo. Danes sem dal primer tudi na Facebooku zjutraj, da so raziskovali 22 aktivnosti na Harvardu različnih, kdaj je um najbolj osredotočen, najbolj miren. Od pranje zob, do tuširanje, do delo, vaja, spolnost in so ugotovili, da pri spolnosti je um najbolj miren, najbolj osredotočen. Zakaj? Ker takrat večino uživaš takrat. Kar je ena izmed najlažjih, vidite, sicer ne pomeni to, da bomo zdaj non-stop se tem udajali. V enem drugem linku sem pa naletel na to, da je dobro, da se čim manj človek s tem kvarja, ker preveč človeka preusmeri od znanja, ne, in pa preveč energijo spušča na praviloma nižje centre. Ampak poanta tega je, da človek, da je um lahko najbolj miren, ko je človek srečen. Kot človek srečen. Zato velikrat imamo razne teorije, kako um umiriti, preprosto bod zadovoljen, bod srečen, bo umiren. Zdaj pa kako to biti? O tem imamo lahko pa kakšno od naslednjih predavanj. In ja, dejmo ne pravice zahtevati v svetu, ampak milost deliti. Pravice pa zahtevati na področju zakonov. Zakoni morajo biti čisti in se jih je treba držati. Ne, tam ne bi smeli biti preč milost, ja, pa se ne vejo, ne, se ne vejo, pa dopuščamo, da se diktatura iz generacije v generacijo nadaljujejo, samo oblike se spreminjajo. Tega ne bi smeli pustiti in tega tudi verjamem, Jezus ne bi niti porazno pustil. Končni fazi, zakaj je šel na križ Jezus? Zakaj? Ker je zobe pokazal lažem, pa ne resnici. Zaradi tega je šel prostovoljno na križ. Mi delamo kaj? Nekateri se dajemo prodati za 70 evrov dodatka. Se dajemo prodati velikrat. Nekateri sledimo načela, ki, ali pa ki imamo časi, ko veš, da ne bi. En dan ima tudi od Luthera Kinga bral citate. Prav, če si pasiven, če si neutralen do žlehnove, prav dejansko si del nje, jo podpiraš. Če si neutralen, če si pasiven.
In zato dajmo probati meditirati, vidite, in reče se to, kako um umiriti. Preprosto meditirimo na Jezusa, meditirimo na njega. Mi pa meditiramo nekaj na probleme svoje, na žalost, na razočaranje, prevara, meditiri na, ko kuhaš na njega, kaj lahko za njega narediš. On pravi, da je večna oseba, ni tako kot vsak od nas je večna oseba. Karkoli počneš, vpraši se, kaj lahko za njega narediš. In ko začneš to res lepo delati, pa praktično ni da ni. Plus, verjamem še nekaj, jaz osebno sem imel izkušnje, da sem ravno preko Jezusa, tako kot on sam reče, nihče ne prije do mojega očeta, razen preko mene. In jaz verjamem, da sem preko njega prišel do Krišne. Beseda Kristus, Krišna, ste opazili, praktično prejemk isti, samo lokacijsko različno. Kristos, grško, ne? Krišna, sanskrit. Krista, tudi ponekod v Indiji rečejo gospodu. In je tudi to drži, verjamem, preko njega, se pravi preko druženja z salezijanci v mladih letih, preko čim bolj doslednega sledenja priporočil, preko zakramentov različnih, preko dobre družbe, preko njega. Ampak preko pravih njegovih učenj, ne preko učenj, ki jih je dešla pa mazanija sprala preveč. Tako da, naslednji vers. So I say to you. Ask and it will be given to you. Search and you will find. Knock and the door will open for you. Zato ti rečem, praši in dano ti bo. Išči in najdu boš. Potrki in odprto ti bo. Ena zmed stvari, ki sem jih presaj popazil, da jih še danes ne razumem dost dobro. Bhagavad Gita reče Krišna Arjuni, lej, Arjuna, bor se. Treba se boriti. Ne moraš pobegniti, sklizniti gor nekam v hosto, pa Hare Krišna, samo ali pa molce, aleluja, aleluja, ampak treba se boriti, angažirati, se pravi, v kjerikoli poziciji si, ali si predavatelj, ali si hišnik, ali si kuharca, ali si karkoli si mama, oče, bor se v bliki tega, da vsaki dani situaciji probi čim več navodil, načel, ki so nam jih velikani pustili, v praksi slediti. In preko tega boš osvobojen in ne pusti, da bo Bog se sam naredil, da bo zdaj kar... Naša poanta, draga ekipa, je, da se tukaj učimo delovati. Ne pa, da čakamo, on bi lahko v momentu vse sam naredil, če bi hvatil, v momentu. Samo pihne, pof, gotovo s planetom. Niti pihne rabi. In naša naloga je naučiti se delovati. Naša naloga je naučiti se delovati. In vse, kar nas učijo velikani, je preprosto, kako se učiti delovati. In zato verjamem, je tudi naloga nas, da smo aktivni v prizadevanjih, pasivni ali pa nevezani pa rezultate, kar je spet zelo kratko pojasnilo Bhagavad Gita, kakršna je. Krišna isto Arjuni reče, Arjuna, ajde, akcija, bor se. Prav, če se ne boš boril za mene, boš izgubljen. Rekel me, če se ne boš mojih navodil držal, kar isto kot pri Jezusu, boš izgubljen. Te bo pohlep požaril, te bo žlehnoba, ja, žalost, objekovanje ali pa materialna energija posesala v sebe. Da se probi držati mojih navodil. Probi se držati tega. Plus, kaj rekel rad Jezus večkrat, da sedi na desnici očetovi. Kaj to pomeni? Da ni oče sam energija, sam nek oblak, neka meglica. Lahko je tudi to, on je lahko vse, lahko je. V vedah je opisan, da lahko kot prašič pride, če hoče. Kot želva, kot riba. Zakaj ne? Če to zanikamo, dejansko Boga ne. Se pravi, Bog je vse mogoče. Ha, je prišel kot prašič. Daj nega biksa. Malo prej si rekel, da je Bog vse mogoče. To pomeni, da lahko kot muha pride. Lahko pride kot, ni da ni, kot mučerat, če hoče. Lahko pride kot slepič. Lahko pride kot vsak. In to je v vedah upisano. Daj. In to tudi, se pravi, posredno nakazuje na to, da dejansko Bog ima vse, telo tudi svoje. Ampak ne telo, ki je rahitično, pa ki mu smrdi pod pajsko, ampak večno, duhovno telo. Kar pomeni še nekaj, da imamo tudi mi, če ima on to, da imamo tudi mi večno duhovno telo. Ne pa to, kar enak smeri učijo. Ja, tukaj zdaj to ležiš materializem. Aha, tek 100 let, pa ja, to na matrice, pa tuj, ne, dobro, da si šel. Dost smo te imeli, hvala Bogu. Je kaj pustil? Neč, džave. Ali pa ene, ja, samo, se pravi, večno, večno peko, večno nebesa. Kak je to življenje? Plus, kak bo človek v osebo, ki ne bi to aranžiral, verjel ali pa jo probil slediti, služiti, če je človek preprosto fanatik? Pa enem je dal možnost iz telesa invalida to prakticirati, enem možnost iz telesa milionarja, lepotice, eden pa preprosto ima pa veliko slabše izhodišče za to. In to spet, vidite, če tako razumemo, to je eno tako zelo, zelo čudno razumevanje tudi gospoda. Zato pravi, dej se na razpolago, išči in boš najdu, 100% išči, potrki in odprli se ti bo.
Če si ti pa ne bo odprl, je pa znak, da to niso tvoje vrata. V tem je vidite razlika med človekom, ki proba Boga slaviti ali pa služiti, in pa med tistimi, ki se na angele ali pa na polbogove ali pa na popačen hinduizem obračajo, ki uči, da imamo in, ne vem, milijon različnih bogov. Ker Bog nam bo odprl tam, kjer nam je mesto. Angelčki pa preprosto tisto, za kar fehtaš, dobiš preko njih. Kar je povezano z materialističnimi željami. Ampak se reče, super, to je napredek. Boljš, kot da se moliš tam enem banditu na Siciliji, ne ti spuško pride, ne ti spuško, ne moža ali pa ženo zrihta, je, da se probaš angličko malo pomati ali pa pol bogovom v sanskrtu. In tudi en od nalog, zakaj je Jezus prišel, verjamem, da je v tem, ker so ljudje takrat izrazito popačeno, ker so imeli različne te pol bogove, ki so se jih sami izmišljali. Vite, Grki so imeli od Pozejdona, ni da nikaj niso sledili. Se je že zelo zgubilo že pri njih. Koncept se pravi enega. To pride zaradi vpliva materializma, pa vpliva časa, zaradi vpliva nižjih gun. In zaradi tega sta in prerok prišla, in bila preganjena, in Jezus na isti način. Ker so jih častilci polbogov, častilci, se pravi, Rimljani so bili častilci polbogov, Egipčani častilci polbogov, kjer so celo faraon, vidite, faraon in cesar sta samega sebe že pol na pozicijo Boga postavljali. Hare Krišna nima več bogov, Janvi, pri Vede učijo, leta en termin, dobro, hvala za ta citat, v Vedah je en izraz dolg, ampak evo, zgovoren, polimorfni monoteizem učijo Vede. Se pravi, polimorf, poli pomeni več, morf oblika, mono en, teizem, se pravi, nekaj višjega, se pravi, da je ena oseba izvorna, ampak da je, hkrati, v različnih podobah, se nam razkriva, enem kot Allah, alejkum selam, selam alejkum, enem se razkriva kot hrščanski, ne, Bog, potem kot Krišna, Bog, Rama, isto, kot Buda se celo uči, da je prišel Bog osebno, za tiste okoliščine, določena znanja, predat. In ne uči, da ima več bogov, to je napačna interpretacija. Vede pa učijo, da je, zapravo, da Bog osebno, zato ker tudi mi imamo radi dobro družbo, da on zaradi lastnega zadovoljstva se ekspandira v različne osebe, ki so pa tudi različno opolnomočene glede kvalitet, glede vpliva, tako kot imamo tudi v tem svetu nas različno. In pravi, imamo eno, se pravi, dživa tatva smo mi, se pravi kot duše, obične, ne, duše, navadne, hkrati pa posebne duše, potem se pravi Bog je druga kategorija, pa imamo še pa posebej opolnomočene višja bitja, ne, kot se gospod Šiva, kot se gospod Brahma, in pa masa polbogov, ki pa niso nič drugačni, se pravi nam, ampak so samo duše, ki so trenutno na višjih pozicijah zaradi preteklega delovanja, lepšega. Tako da, evo, malo, tema je zelo široka, vesel sem, da vas toliko poslušam temu. Če so kjerekoli stvari, ki govorim, nerazumljive, po vaše netočne, prosim vas, napišite, da se lahko vse poskušam zagovarjati. Da lahko poskušam kakšen citat najdeti. In pa zakaj? Ne poskušam nikogar na noben način preobračati, draga ekipa, saj zavestno ne. Ampak ena glavnih nalog, verjamem, ki bo svet rešila, sveta ne bojo subvencije same po sebi rešile, svet bo znanje pravo rešilo. Da bomo videli citat Bhakti Tirtha, prav, oh my god, we are worshipping the same, mi smo del iste familije. Mi smo del iste familije. Imamo pa zaradi različnih gun zavest, eni bolj zaprto, eni pa bolj odprto. Zato je tudi več učen različnih svetih spisov. In Jezus je učil, če smo lahko kruto iskreni, precej etično, moralne osnove. A je tak ali ni tak? Ampak je bilo velik, velik preveč za ljudi tistega časa. Velik, velik preveč za ljudi tistega časa. To zakaj govorim? Da ne bote, da ne bomo se po nepotrebnem. Spet, primite se ene poti. Če sledite Jezusa, apsolutno super, držite se njegovih učenj. Hkrati pa, da ne bomo zavračali pristopo, ki nam lahko še v lepši luči ali pa še v globlji luči pomagajo razumeti naše. Ker vedimo nekaj, da politika je v ogromni meri popačila maso svetih spisov. V ogromni meri popačila maso svetih spisov. Maso svetih spisov. Tako da, in ja, prvo bi, da se tudi vprašati, recimo, konkretno vegetarijanstvo, Jezus, a si ga lahko zamišljate nekje v, ne vem, kakih klavnci, kamor pride zelo po čevape za nov let?
Ali pa direktno na kolino, pa reče, da bom jaz tam, imamo klobase, jaz vrtu bom, ne, kaj se še se delam, jaz špalo na koncu. Veš, da bi rekel, pa kaj z vami? Isto, ko je naredil, ko je prišel v hram, ko je videl, kaj delajo tam živalmi, kaj delajo tam za denarjem. Bi rekel, kaj z vami ste plesali? Kje ste to videli? Kje ste to videli? Hrati sem pa pripričan tudi, da če bi videl pa osebo, ki bi jih je lačna, bi ji dal pa tudi, se pravi, nekaj druga za jest. Če res ni bilo, ne bi bilo kaj jest. In tudi čudež, ki je z ribami povezan. Draga ekipa, velik ljudi je, recimo, da okrepiš avtoriteto svojo, da te ljudje lahko začne malo bolj resno imati. So določeni velikani čudeže manifestirali. S tem, da tudi vidite, Jezus je rekel, da nobena moči ni njegova moč bila. Ampak je samo to, kar je njemu dano od vzgori. Plus on ni nikoli rekel, da samo on je lahko deležen takih moči. Draga ekipa, vsak od nas lahko, če se res poskušamo natančno povezati ali pa raziskati ali pa vred spraviti, vete pa, kak imelje nam lahko preprosto, ono tako kot v igrcah, ko nam, ne, če kodo opišeš, dobiš tomatsko sposobnosti večje. In ene zmed naših kodcev, zapravo molitve različne, mantre različne, med drugimi Hare Krishna mantra, Radišjava mantra, Šri Krishna Četane mantra, literatura, predvsem pa koda v obliki družbe ljudi, ki imajo neverjetno veliko srce. To so vse kode, ki nas lahko na dnevni bazi krepijo in pa opolnomočijo z sposobnostmi, s kvalitetami, z močmi velikanov, ki so pred nami. Ker sa kime si, vaka si. S kom se družiš, takšen si. Tako da, evo, tale citat lahko še preberemo, pa te ne bomo predolgi. For God so loved the world that he gave his only son, that whoever believes in him should not perish, but have eternal life. In Gospod ima tako rad svet, da je dal njemu njegovega sina. In kdorkoli verjame v njega, ne bo nikdar ne izginil, perish, ampak bo imel večno življenje. S tem, da danes velik religij sodobnih se nažalost ustavi pri nečemu, kar je v vedah opisano kot prvi korak kvalitetne globoke duhovnosti. To pa je vera. Ja sam verjet, a je govoril Jezus, da je treba samo verjet. Jaz verjamem, da je to ena izmed lahko popačenih učenj, če ja, da samo verjem v to, da ti bojo tabletke pomagale. Hkrati pa ono živiš kot tak klukec lahko. Ne, on ni želel teoretične vere sem učiti. Ampak začne se pri temu, da se pravi, če nekaj verjameš, to pomeni, da tudi nekaj slediš. Se pravi, jaz, če verjamem v dohtarja, bom recept njegov prakticiral. Še posebej, če je vera bazirana na slepi veri, na nečem, kar si človek zmislil, ne bo dala rezultatov nobenih. In če človek ne bo sprobil nekaj, v kar ne bi verjel, se pravi, jaz, lahko mi rečete, ja, verjameš, imam 2-3 otroke. Ne, pa če jaz teh vaših otrok nikjer ne vidim, niti na slikah, niti v živo, jaz ne bom v te vaše otroke verjel, kaj s tem ste si zmislili, si niste. In zato je v vedah opisano korak od začetka pa do ljubezni do Boga. Pravi vera prvi korak, 9 korakov je še naprej. Prvo šradha, vera. Tle se začne, da človek ima malo vere v dobro, da ajde, ok, ajde, da vidimo, ne zavračam, ni nemogoče, da vidimo. Pa se pa naprej koraki. Kateri, povejte, nekateri hodite tudi v Bhakti šolo, povejte, jaz ne hodim tja, povejte. Drugo je sadhusanga. Sadhusanga pomeni kaj v prevodu? To, kar zdaj delamo. Druženje z ljudmi, ki poskušamo sat, pomeni v sanskrtu, iz tega zira sadu beseda, ki poskušamo večnost preučevati. Sanga pomeni kaj? Pomeni druženje. Se pravi, družimo se za saduji. In eno izme takih družen imamo čez 2 dni v Šentjurju, pridite v čim večjem številu, tako da se bojo držali za glavo organizatorju. Kje ste pa vi prišli? Pridite v čim večjem številu. Pridite. Četrtek popoldne, nobene stopnine, nič. Kitara, muska dobra, družba dobra. To je to. To je to. In naslednji korak, bhajana krija, pomeni, bhajan, pomeni imeti neke vrste organizirano dnevno rutino, vsak dan posvečati, določen del dneva, ne, tako kot ga vi posvečate, vidite, zjutri. Ne, poslušamo kratek stavek, enkrat, dvakrat na teden gremo sem, gremo tja. Ne, tako da imamo neko, ne, neki, eno tako vredno, tako kot vidite, pred zobe se pereš.
Če se hteraš enkrat na mesec, samo zna biti, da boš necel škrbast. Zanimivo, včeraj sem, evo, sem bral eno zadevo. Samurajke. Pogosta tema. Tanja, hvala. Šrada, sadu sanga, bađa nakrija, anarta ni vriti, ništa, ruči, a šakti, bava, prema. In vidite, šrada je prvi korak vera. Vete, kje je tukaj še naprej? Prema. Prema pomeni ves, kot zaključek. Prema pomeni ekstaza, da telo tvoje da ne prenese dejansko, da je toliko radosti pa sreče, da ne moreš funkcionirati sploh. Jaz sem dobil dvakrat, trikrat, konkretno ena taka, kot lahko rekla, injekcija močne. Ena taka milost se ti odpre. Zdaj, kot, ali je razlog, ali ga ni, nima veze. In to ne more človek verjeti. Ne more človek verjeti. In to, kar mi danes praviloma smo deležni, sreče, draga ekipa, to je, to ni niti za ono, niti za kapljice tega, kar je zelo, zelo tudi v vseh spisih opisano, blaženost je Jezus opisal, blaženost. Ne pa to, kar mi dan za srečo smatramo, preprosto, ha, petek, sobota, nedela, frej, sreča. Kaka sreča? Kaka sreča? Sam sebiš na živce. Kaj pa pomeni pa sreča? Angažiran bot, deli kaj pametnega, del stvari naprej. Najrajši so imeli velikani človeštva, tiste, ki so njihova učenja naprej med druge poskušali spraviti. To je to. Če bi rad, Krišna pravi isto, če bi rad mene imel, moraš mene naprej dajati ostali. Če bi me rad nekje ubil, pa zagrabil, pa stisku, pa se cartom, prav ne boš nič imel. Nema ništa. Skliznem pravi. Bogastvo, ista zadeva, ista narava bogastva. Če bi rad bogastvo, ne ga treba deliti, ga treba dajati. Tak je to. In ja, zato verjamem, da so stvari zelo praktične. Anarta ne vriti pomeni nekje, kjer začne se moje srce pucati. Tam se časi tirem ustavi. Tam se časi... Faza šrada je zelo dobra. Nekak vero imaš, dobiš veliko potrditev. Ljudem si bliz, zato ker so veseli le še edni. Malo se je pršel. Aha. Pol pri anarta ne vriti se zna včasih malo za. Ampak gremo. Ne? Dalje. Dobra družba dela čudeže. Mojca ali prema, podobno kot agape, v krščanstvu, kar vem, brezpogojne ljubezni. Prema meni čiste ljubezni do Boga, mojca. Ne vem točno, kaj meni agape, zato naj bi komentiral. Ampak, reče se že bava, se pravi, nivo bave je nivo, kjer človek je ono stalno v ekstazi. Stalno v ekstazi. Tako da, ja. Brezpogojno, leta, to se sliši zelo lepo. Beseda ljubezen se velikrat zlorablja v svetu. Začel sem na zgodbo govoriti, pa sem. Začne se pri tem, da lepo skrbimo en za drugega. Ne, prejema in tudi, gledajte, nekaj bi vas rad prosil, ne delati šova iz svoje tako imenovane devocije nikdar. Ne delati šova iz tega. Probimo in prijetne emocije, ki račutimo, pa kar se ne dogaja, probi to držati pri sebi. Ne delati eksterno šova iz tega. Ampak lepo, z ljudmi smo korektni, smo optimistični, srčni, predani, dobri. Ni pa treba nikjer. Sahadžija je izraz za nekaj, kar se včasih ljudje poskušajo hliniti ali kakšne emocije. Ne, vidi se, kjer hlini, pa kjer preprosto resnično nekaj lepega doživlja. In želel sem pa prej opisovati zakaj? Zato, ker ljudje, gledajte, najbolj tudi sam zelo zelo cenim iskrenost. Preprostost, iskrenost, dobronamernost, ponižnost. In kjer na take osebe naletiš, to je neverjetno privlačno. Plus to očara vse. Očara vse. Odpira vse. Ne, odpira vse. In začel sem omenjati samurajke. Ena izmed tem, ki je pogosto tudi čudno tretirana, lahko tudi skozi Jezusa veči te stvari. Malo poskušamo razumeti. Jaz sem en film pred kratkim gledal. Spet v filmi ne moraš vedeti verodostojnost, kakšna je, kakšna ni. V filmu opisano, da je bila ena od redkih učenk, ki ga je resnično razumela, da je bila ženska. Da je bila Marija Magdalena, ki ga je resnično razumela. Sicer so bila že takrat ženske, če so danes zatirane, so bila takrat še dvakrat bolj zatirane kot danes. Plus nekatere spisi učijo, da je dejansko tudi gospod Jezus bil na družino, se pravi, eno od vas je pisal, da je imel potomce.
In želel sem to opisati, ker verjamem, on ne bi nobenega seksizma slišal, kar se danes velikrat gre. Nobenega seksizma. Spet upoštevo verjamem, da bi druženje neorganizirano, čistočo odnose, ampak nobenega seksizma. In ne bi verjamem nikjer zapisal, da morate biti vse ženske v firtefih pa za štedilnikom, ker je naloga vseh nas, našo trojno naravo živeti. Prvo naravo kot področje dela, ki ti je blizu, se pravi smo našteli štiri zapisane v spisih, Krišna pravi, da je on to ustvaril, da imamo štiri preprosto narave in od njega to pride in probi to živeti. Se pravi, ali si praktičen človek, ali si trgovc, ali na zemlji delaš, ali si lider, ali si učenjak in živi skladno s tem, moški, ženska, nima veze. In začel sem pa s to zgodbo, ker samurajke pred leti na Japonskem, cela skupina samurajke so bile dame, neverjetni samuraji, izrazito častne, plemenite, torbene, v vedah isto opisane. In ne piše nikjer, da so bile samo ono, samo za šporhetom, pa odnašale rit razvajanim ali pa celo pokvarjenim možem pogosto. Ampak da so na prvem mestu imeli dobroto, čistost, svetost. In sploh ženske takoj začutite tam, kjer je resnica, modrost, svetost. Takoj začutite. Trosovno prav, da pridete prve tja, kjer je to. Zdaj pa, da ne bomo delali pa kaosa, pa naučimo se na druge tudi lepo zdravim povabiti. Naučimo se, kako deliti to naprej. Na pravi, lep način. In tudi tiste, ki ste že v letih, ne bom rekel, da ste stare, ampak tiste, ki ste zrele, ki ste v zrelih, ki ste izkušene, ki ste v zrelih letih. Probite. Spet, jaz verjamem, jaz tudi nisem poročen, ampak vem, da je lepo človeka objeti, lepo se s človekom pogovoriti, ampak probimo začeti. Dejansko, lahko, se gremo malo ezoterike, praktične. Probimo življenje, naravo, Jezusa osebno, lahko nekateri, Boga osebno, Krišno, Allaha, kakorkoli mu rečete. Probimo njega kot našega moža dojemati. In kar prinese, prinese. To je, vidite, zvesta žena je taka, kar mož prinese, prinese. Če prinese, prinese, če ne prinese, ne prinese. Spet to ne povem, da ne boš malo pojamro. Ej, ti, veš, tako razum, tle lepo vidim, malo rože, ne, rože zalit, pa malo me tam riža zmanjka, malo pojamraš. Vi rekel, kri, Jezus, pejt, ne, in ti bo dano, praši, potrki. Krati pa zvesta ženo, če prinese, prinese, če ne prinese, ne prinese. In boste presenečeni, kako lahko zelo, zelo na en tak intimen način doživljaš marsikej. In če hkrati še redno prihajaš med dobre ljudi, zato je važno ljudi prihajati. Da tam se poklepetaš z nekom, se objameš z nekom, se stisneš z nekom, z ljudmi, ki jih imaš rad. In verjame, da nič ne manjka človeku. Nič človeku ne manjka. Tako da, ja, hvala vam, draga ekipa, za tak lep odziv. Da vidim, če ste še kakšne komentarje v mesi zapisali. Plus leta v molitvi je tudi znano, posvečeno bodi tvoje ime. Tudi ime, se pravi, mantre, to so njegova imena, gospoda, posvečena, zelo močna. In v vedah je rečen, da imamo še večne srečo, kot imamo danes. Napravim tem, kar so imeli včasih, da je danes, kjerkoli se poje sveta imena, kjerkoli se zelo na en tak intimen, lep, srčen, pošten, pravilen način ljudje družimo in diskutiramo o takih temah, da je tam osebno prisoten, Bog osebno. To se vidi po čemu, znam, če na lekciji rekla, zdaj pa nazaj v resnično življenje. Pol reče, kaj že 2 ure min, čas ki reče. To je točno znak tega, da smo v pravi zavesti bili in jaz, ki sem probil govoriti, in vi, ki ste in ki raziskujete, ki poslušate. In zato je danes izrazito enostavno, preprosto priklicati spet vso ugodnost v življenje. Tako da preprosto probamo na stvari v praksi testirati. In ena izmed pesmi, ki vam je bila zelo blizu, pred časom, pred leti, je mantra, ki nosi naslov. Radešam, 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 radešam. Sitarama, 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 Sitarama.
Sitarama. In pa še enkrat podarjam. Glejte, nikjer v literaturi ne piše, tudi Jezus sem pripričan, da ne bi delal razlik. Mi kristijani pa vi, ne kristijani. Pa mi budisti pa vi Hare Krišna, pa muslimani, pa ateisti, pa znanstveniki, še nekaj. Ne bi nobenih teh razlik delal. Prepričan sem tudi v neki, da ne bi nikogar vlačil, mogoče se motim, ampak najverjetne se ne, ne bi nikogar vlačil, zdaj pa samo prite vsi v naš templj, pa v našo džamijo, pa v našo mošejo, pa v našo cerko, ostali so pa vsi prekleti. Probite se res vprašati, a bi res, kar časi slišimo, ja, samo preko tega ostali bo vsi prekleti. A bi res Jezus te stvari čel? Lejte, citate, če natančno v njih debatiramo. Kaj? Prav za sovražnike, za tiste, ki nas pregani, ki te prekonejo, prosi se za njega. Nikjer ne piše, da bo ne vem kje se cvrl, pa spet, če ga boš res bik, se zna biti, da pride težka, težka reakcija za to. Ampak nobenega sektaštva, draga ekipa. Nobenega sektaštva. Plus nikjer nikogar, prosim, poskušati spreobračati. Tega tudi Jezus ne bi delal. On je samo ljudem dal načela, znanje, metode jim je dal. Zdaj pa vi delite naprej, kar vam je bliz, kar vam je bliz. Če bi bili Hare Krišna, super bote, če ne bi bili nobenega problema. Če bi bili muslimani, super bote, če ne, bodite to, kar ste. Kar je pa vedno, vedno probo govoriti, kaj. Mi smo vsi bratje, sestre iz iste ekipe. In to je pravo znanje. Pravo znanje. Tako da, hvala vam za tak lep odziv na vse naše dogodke. Lejte, velikani so nam dostopni vedno. Vedno še posebej. Reče se, da včasih so iz višjih planetov prihajali na ta svet obiskovati, malo špejati. Ampak, če bomo tukaj mi en drugem po glavi skakali, po nepotrebnem, kjer bo to hotel gledati? Če greš nekam na dopust, bo šel nekam, kjer je lepo, kjer se res nekaj lepega dogaja. In zato, če bi radi spet sami tudi priklicali družbo ali pa milost neverjetnih oseb, konkretno svetih ljudi, ki nam čuvajo hrbet, ki nam čuvajo srca, dajmo probati, zajeti, začutiti. Kdo so oni bili, kaj od nas hočejo in pa kako lahko neko to večno povezavo spet mi vzpostavimo. Tako da hvala vam za vaš odziv ponovno, želim vam čudovite praznike še naprej in pa vse dobro vsem do naslednjič.